Moj namen je, da vam danes predstavim pobudo Nove Slovenije, ki se dotika otrok s posebnimi potrebami oziroma njihovih staršev. Še predno sem postal poslanec državnega zbora, sem spoznal veliko osebnih zgodb otrok s posebnimi potrebami oziroma njihovih staršev, ki so bili roko na srce velikokrat do sedaj preslišani. Še kako dobro razumem njihovo stisko in njihove potrebe, da potrebujejo več finančnih sredstev, da potrebujejo več plenic, več terapij, več podpore in več pomoči. Zato sem, še predno sem stopil v državni zbor, tudi sam zbiral finančna sredstva, zbiral zamaške, papir za osebe s posebnimi potrebami. Vse to pa so počeli tudi številni državljani, številni posamezniki in številna društva, ki ste na konkreten način pomagali našim otrokom s posebnimi potrebami, za kar sem vam iz dna srca iskreno hvaležen. Sedaj, ko sem poslanec Nove Slovenije, stranke, ki je blizu ljudem, je moja želja, da to uredimo sistemsko, da pomagamo vsem naenkrat in ne samo enemu po enemu, kot sem to do zdaj počel tudi sam. Tako smo v prvem valu epidemije v Novi Sloveniji ustrajali na tem, da so dodatek dobili vsi starši otrok s posebnimi potrebami. V drugem valu smo v PKP 6 zagotovili, da bo do konca epidemije veljal ukrep o brezplačnem sobivanju staršev otrok v bolnišnici do 15. leta starosti oziroma brez starostne omejitve, ko govorimo o otrocih s posebnimi potrebami oziroma njihovimi starši, vse to pa smo zapisali v PKP 7. Do tega ukrepa je bilo treba staršem otrok, ki so bili starejši od 6 let, za sobivanje v bolnišnici doplačati. Doplačati za stroške namestitve in prehrane do 20 evrov. Pri tem pa niso bili upravičeni do bolniškega nadomestila, ker so bili odsotni z dela. Prav tako ni bilo krito sobivanje v zdraviliščih. Te dopolnitve smo na pobudo Nove Slovenije vnesli v zakon o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju in ko bo ta zakon sprejet predvidoma bo začel veljati v aprilu 2021, bo nadomestil ukrepe iz PKP 6. S tem bo uveljavljeno brezplačno sobivanje staršev otrok do 15. leta starosti. Za posebno težke primere pa smo dodali še dve kategoriji. Brezplačno sobivanje bo tako možno do staršev otrok do 18. leta starosti, govorim za težje bolnike oziroma neomejeno, ko govorimo o starših otrok, za njihove otroke, ki potrebujejo 24-urno oskrbo in pa nego. Še enkrat ponavljam, za njih bo to veljalo neomejeno. Starši bodo lahko brezplačno sobivali pri njih. Prav tako staršu samodejno pripada bolniško nadomestilo v višini 80% osnovne plače v času sobivanja v bolnišnici brez posebnega potrjevanja zdravniške komisije. S tem smo ta postopek debirokratizirali in poenostavili. V drugem valu smo prav tako v PKP 7 zagotovili, da so vsi starši otrok s posebnimi potrebami, ki prejemajo dodatek za nego, dobili za 100 evrov višji dodatek za nego od začetka epidemije in do konca epidemije. Gre za začasni ukrep, zato problema staršev s tem na dolgi rok ne rešujemo. Kljub vsem dobrodošlim ukrepom pa sem si ves čas prizadeval, da bi našli neke dolgotrajne rešitve, s katerimi bi pomagali staršem otrok s posebnimi potrebami. Dovolite mi, da vam predstavim eno izmed možnih rešitev. Gre za spremembo zakona o starševskem varstvu in družinskih prejemkih. V Novi Sloveniji zato predlagamo povišanje nadomestila za izgubljeni dohodek staršev otrok s posebnimi potrebami in sicer tako, da se uskladi z bruto minimalno plačo.
Delo staršev, ki uveljavljajo pravico do delnega plačila za izgubljeni dohodek, je izjemno težko, fizično in psihično zelo naporno. Zahteva po vsaj minimalni plači, še enkrat, zahteva po vsaj minimalni plači, je v tem smislu še kako upravičena in skromna glede na dela in naloge, ki jih starši izvajajo. Zavedati pa se je potrebno tudi, da starši, ki uveljavljajo pravico do delnega plačila z izgubljenim dohodkom, s prejetimi sredstvi preživljajo ne samo sebe, ampak tudi svojega mladoletnega otroka, kar je velikokrat zaradi tako majhnega zneska dodaten socialni problem. Povišanje delnega plačila za izgubljeni dohodek, vsaj na znesek minimalne plače, je torej nujno, še kako nujno, za vsaj delno izboljšanje njihovega materialnega položaja. V Novi Sloveniji bi zadevo uredili spremembo 83. člena Zakona o starševskem varstvu in družinskih prejemkih. Glede na postopek sprejema zakona pa je predviden datum uveljavitve tega zakona 1. julij 2021. Če pogledamo v preteklost in si nalijemo čistega vina, lahko ugotovimo, da do sedaj žal ni bilo posluha za to problematiko, kajti delno plačilo za izgubljeni dohodek se je od leta 2011 uskladilo samo enkrat, in sicer iz 734,15 evra na 751,77 evrov, kolikor nadomestilo znaša sedaj. V neto znesku je to 588 evrov. V 11 letih se je to nadomestilo dvignilo zgolj in samo za 17,62 evra. Če preračunam na leto, je to 1,6 evra na leto. V Novi Sloveniji si bomo zato prizadevali, da bi nadomestilo zvišali iz zdajšnjih 588 evrov neto na vsaj 736 evrov neto, kot znaša trenutna minimalna plača. Upam, da bom lahko kmalo sporočil, da je predlog rešitve pripravljen in da bomo v njem glasovali v državnem zboru. Jaz velikokrat rečem, da so vse besede odveč, če ni dejanj. In želim si, da bi bilo teh dejanj čim več. Med nami je veliko število ljudi, naših državljanov, ki živijo v težkih socialnih pogojih in tukaj smo zato, da delamo za njih in da se ne spomnimo na njih samo takrat, ko so volitve. Dejanje štejejo in naj bo teh dejanj čim več.